slišimo? Ja, dober večer. Jaz sem Topič Peter, tako kot ste me že predstavili, socialni delavc. Moje področje dela je v glavnem delo z zasvojenimi. Nekaj let sem bil v službi na Nacionalnem inštitutu za psihoterapijo, kjer sem vodil center za pomoč zasvojenim v Ljubljani, Novi Gorici pa v Novem mestu, ampak tam sem v glavnem delal z ljudmi, ki so imeli težave z igrami na srečo. Zdaj to, s čemer se pa zadnjih recimo 10 let največ srečujem, je pa seveda kompulzivna seksualnost v različnih oblikah, tako za pri mladih kot pri starejših ljudeh. Jaz sem prej bila omenjena že knjiga, ki je lani izšla. Ta knjiga ima različna poglavja, poskus, naj vas ne zavede naslov, ne? Naslov je zasvojenost seksualnosti v digitalni dobi. Ampak ne govori samo o zasvojenosti seksualnosti, ampak o spolnosti nasploh. Govori o zgodovini spolnosti, o različnih oblikah, se pravi internetne pornografije, internetnega seksa, kaj je sploh zasvojenost seksualnostjo, kaj so katerekoli, se pravi vse zasvojenosti, v bistvu kako delujejo možgani pri zasvojenosti, kako zasvojenost vpliva na možgane, kako travme pripomorejo k temu, da ljudje postanemo zasvojeni. Kaj se dogaja v novejši dobi, se pravi, ko imamo ogromno digitalne stimulacije, ker večinoma recimo, če gledate populacijo katerihkoli ljudi, ki so zasvojeni, boste pogosto najdli travme, razen pri mladih. Pri mladih ne tega iskati zato, ker boste to najdli redkej. Običajno poprečje okrog 70%, ko gre pa za digitalno stimulacijo možganov, pa tega praktično ni zraven. Zato, ker smo, človeški možgani so zelo ranljivi za pretirano stimulacijo, v katerikoli obliki. Lahko je to v obliki kemikalij ali pa v obliki veden. Zdaj nimamo toliko časa. Kdaj moram jaz nehati? Jaz imam preveč itak. Tako se bolj varnega počutam. Opol. Ja, malo me opomente, prav malo mi pomahite prej, da moram nehati. Se pravi, potem je posebno poglavje, ki je mogoče bolj namenjeno kriminalistom ali pa specialnim službam o kaznivih dejanjih. Nekaj je, se pravi, farmakoterapija na tem področju. Potem so pa različni fenomeni, kot je recimo 50 odtenkov sive, seks v mestu, to, s čimer se vsi srečujemo danes. Ne? Opisani, kako vplivajo na družbo in kaj pravzaprav ti fenomeni pomenijo za nas kot posameznika in za mlade. Seveda taka knjiga brez posebnega poglavja o tem, kako poiskati pomoč, ne bi bila prav veliko vredna, zato ker nima smisla ljudi samo prestrašati, kaj vse v tem svetu obstaja, ampak da obstaja tudi pot iz tega ven. Ne, in meni se zdi, eno od zelo pomembnih poglavij je razlika med kompulzivno seksualnostjo in rečemo temu običajno človeško spolnostjo. Zdaj normalno je zelo težka beseda, ne, ker na drugi strani ima pol nenormalno, ne, ampak zdrava spolnost je en podoben problem, ne, ker ostalo je pol nezdravo, tako da, ampak jaz sem vseeno hranil ta izraz, nisem najdel boljega. Tako da lahko malo prelistate knjigo, zdaj, če bo premal, lahko še eno tukaj pošljamo okolj, tako da lahko malo prebrskate, kar se tiče, se pravi, te knjige. Jaz sem že na začetku povedal, zato ker veliko predavam recimo tudi po šolah, jaz uživam danes, zato ker danes lahko govorim o knjižni ljubljanščini. Ker ko grem v kakšen drug konc Slovenije, moram paziti, da me ljudje sploh razumejo, kaj hočem reči. Se pravi, bom na začetku povedal, ker po šolah predavam tudi za starše in nekateri imajo zelo odklonilen odnos do digitalne tehnologije. Zdaj, mi se ne bomo vrnili nazaj 30 let, ne, pa tudi ni smiselno. Ampak digitalna tehnologija v zmernih količinah je nepogrešljiv pa pomemben sestavni del življenja mladostnikov in seveda tudi nas odraslih. Ne. Zdaj, če pogledamo, kaj je digitalna tehnologija vse spremenila, je zagotovo to, kako komuniciramo, ne, kako poslujemo. In tist, kar mogoče nismo pričakovali v tej meri, je spremenila našo spolnost. In človeška spolnost čez 100 let bo verjetno drugačna tudi zaradi digitalne tehnologije. Mi prvič v zgodovini lahko vidimo, kako se človeški možgani razvijajo uživo, zato ker se spremembe dogajajo tako hiter. Zdaj, seveda, digitalna tehnologija ima, tako kot smo rekli, svoje prednosti in ima svoje slabosti. Tisto, kar jaz mislim, da je največja slabost, je običajno pri vseh tehnoloških napredkih to, da na začetku začnemo stvari nekritično uporabljati.
Prvič zato, ker nimamo s čim primerjati, ne vemo, kaj se bo zgodil. Drugič pa, stvari kot so recimo digitalna tehnologija, vsebine, ki jih mi lahko gledamo, so zelo stimulativne. Ne, in to sploh mladostnike, še posebej mladostnike, zelo privlači. Jaz recimo včasih naredim, namerno sem zbrisal ta tekst, ampak zdaj mi je spet premamil, da bi vam rekel, ker v zadnji ponovat piše za mladostnike, ne, da ne izklopijo telefon za čas predavanja. Ampak ne samo, da ugasnejo zvonjenje ali pa da dajo na flight mode, ampak da izklopite telefon. Ne, kdaj ste ga nazadnje izklopili? Ne, nekaj časa verjetno že. Od takrat, ki je bil nov. Se pravi, zdaj, zakaj gre? Gre za to, da smo tako navajeni, da smo ves čas dosegljivi in potem je smiselno, da zraven malo pozujemo, kolikrat nas prime, da bi preverila, je kakšen nov sporočil, ali je kdo mi pisal, me je kdo klical. Vsi smo se nekako ujeli v ta precej hiter ritem. Zdaj, zakaj je smiselno govoriti o digitalni tehnologiji, ko govorimo o vzgoji in o spolnosti? Zato, ker en cilj vzgoje je zagotovo to, da otroka pripravimo na to, da bo v odraslem svetu lahko funkcioniral. Ne, da bo postal avtonomna oseba, ki bo funkcionalna. Zdaj, kako bomo mladostnika pripravili, da bo funkcionalen, če ne bo uporabljal digitalne tehnologije? Ne, težko, zato ker službe praktično ne bo, nihče več dobil, mogoče malo pretiravamo, vse, ne, zelo redko bo kakšna služba, kjer ne bomo rabili računalnika, pametnega telefona, ali pa karkoli bo recimo generacija digitoidov, to so mladostniki, ki so rojeni po letu 2007, uporabljala takrat, ko bojo odrasli. Se pravi, če pogledamo sam internet, ne, zdaj, nihče ni pričakoval, da bomo imeli v zadnjih 16 letih več kot 900% rast uporabe interneta. Ne, če gledate recimo, kaj sem leta 2007, smo imeli 322 milijonov uporabnikov. Ne. Če pogledamo zdaj, danes, se pravi, par mesecev nazaj, smo bili na 3,6 milijarde. To je ogromna rast. Ne. In že leta 1999 so strokovnjaki opazili, da največ težav zaznavajo na področju, se pravi, igr na srečo na internetu in pa kompulzivne seksualnosti. To tudi se ve, kasneje se je potem še pojavil področje računalniških igr. Ne, ampak zanimivo, da je to že pred 16 leti, pred 17 leti so te težave se kazale. Ne. Naj vas ne zavede racionalno razmišljanje, kar se tiče pornografije in internetnega seksa. To je en najboljših biznisov. Ne, to so milijarden posel. Zdaj, kako smo mi prišli od tega, le, ne, do tega? Se pravi, včasih imam še kakšno starejšo fotografijo radija, ne, in mladi ga sploh ne prepoznajo več. Mimo grede, če vam je, če želite videti dva mladostnika, kako se mučita z Walkmanom in kaseto, pogledajte na YouTube, imate posnetek, ki poskušate običajno kaseto v Walkmanu takniti, ne gre. Ne, zanimivo je gledati, ne. Aha, ok, se, tam ne ni tega. Gledaj, nekaj noče posodobiti. Čakajte samo, tehnologija. Ok, nisem čisto na alfabet, evo. Bo. Se pravi, svet se je zelo spremenil. Od nekaj, ne, kar je zgledali takole, smo v zelo kratkem, relativno kratkem času prišli do virtualne realnosti. Zdaj, če pogledamo malo, mogoče samo za to, da imamo sliko. Kaj se je zgodil? Ne, recimo, če pogledamo radio, je rabil 38 let za to, da je dosegel 50 milijonov uporabnikov, za Ameriko statistika. Ne. Če pogledate, naslednji tak boom je bila televizija, ne. Je precej manj, samo še 13 let. Naslednja taka stvar je bil internet. Smo imeli samo še 4 leta. In potem smo imeli družabna omrežja, 16 mesecev, in potem je prišel pametni telefon, ki je porabil samo še 9 mesecev. Ne, se pravi, stvari se zelo hitro spreminjajo danes. In recimo tele ptiče verjetno poznate. Ne. Ne, Angry Birds za razliko recimo od vseh teh ostalih so porabili samo še 35 dni, zato da so dosegli 50 milijonov uporabnikov. Ne. In tist, kar se bo zgodilo v prihodnosti, je praktično že tukaj, samo da se mi tega niti ne zavedamo. Če zanima ena krasna knjiga, Alvin Toffler je napisal knjigo Future Shock, sicer je leta 70 že išla, ampak on trdi, da niso problem spremembe, ne, ki se dogajajo. Problem je hitrost, s katero se te spremembe dogajajo, zato ker se mi ne uspemo adaptirati. Se pravi, ne moramo se prilagoditi tako hiter. In zdaj naslednji tak velik cirkus, ne, ki smo ga spremljali konca avgusta, so bili Pokemoni. Ne. Jaz mislim, da se je veliko ljudi tudi ujel, sploh malo starejših, mogoče na nostalgijo, nostalgične vsebine, ki jih vežejo za
Pokemone. Ampak recimo, začetek je bil zgodaj v juliju. Zdaj, če pogledamo, prvi dan 6 milijonov downloadov, v primerjavi s tistimi 50 milijoni, če jih imate še v spominu. Prvi mesec 100 milijonov. Ne, do tam začetka, do polovice septembra, 500 milijonov downloadov, samo prek, tako kot vidite, Google Play trgovine. Ne, za primerjavo, recimo Super Mario, tisti, ki ste ga igrali, kakšen tok star, ki jaz tukaj? Ne, ne. Zgleda sem spet najbolj, najbolj povezan s Super Mariotom. Se pravi, 30. obletnica, ne, samo 40 milijonov kopij, samo v primerjavi s tisti 500 milijonov, ki se jih danes proda, recimo, ki pride v stik z uporabniki, v relativno zelo kratkem času, v dveh mesecih pa pol. Ne, recimo, za Android imate več kot milijon aplikacij. Ne, kaj to pomeni? To pomeni, da na internetu oziroma na pametnem telefonu praktično lahko počnemo vse. Več ali manj vse. Aj, kdo kaj rekel? Ne, sem mislil, če je bilo kakšno vprašanje. Zdaj, glede na naslov, zakaj bi pravzaprav sploh govorili o mladostnikih in o spolnosti? Kaj se je pravzaprav spremenil v zadnjih letih? A se je kaj spremenil? A se ni? Zdaj, mnenja so tukaj seveda zelo deljena. Ne, nekaj jih bomo pogledali, ampak slika, ki meni zelo ostaja v spominu, je, ko sem prebral eno knjigo. In sicer, spolnost je zelo povezana z izkušnjami in se gradi skozi življenje. To pomeni, da vsaka informacija, ki jo mi, če si predstavljamo, da je vsaka informacija, ki jo mi imamo o spolnosti, pomeni en takle cego. Jaz se upravičujem za zidarske prispodobe, ampak en tak gradnik, ena opeka, se pravi, vsaka informacija, ki jo otrok od rojstva naprej dobi, se pravi, da bo v življenju zgradil nek zid, pa ne mislim kot obrambo, ampak zid, ki bo vseboval en kup informacij o spolnosti. Ne, zdaj, zakaj je to tako pomembno, da se o tem pogovarjamo? Zdaj, en razlog je, tukaj piše, da je moja baterija zelo slaba in da imam samo še 7%. Tako da verjetno prav dosti ga nam olomil s telim. Kaj je tako pomemben, naučiti naprej, ampak saj vem na pamet, zakaj gre. Razlika bistvena je v tem, da tist, kar je bilo pred leti, običajno za 16-letnike, se pravi, kar se tiče spolnosti, je danes običajno za 10-letnika, 9-10 let. Se pravi, če z, recimo, pogovorom z mladostnikom čakamo, recimo, o spolnosti, na temo spolnosti, da se bomo pogovarjali z mladostnikom, da čakamo do 16. leta, pomeni, da smo precej zadaj in da je večino informacij že dobil. Se pravi, večino tistih gradnikov, opek, ne, ceglov po domače, je že postavljenih v ta zid. Ne. Zdaj, druga, zdaj, zakaj je to tako? Zaradi tega, ker a živimo v seksualizirani družbi ali ne? Ne vem, a se ne strinjate nekateri ali... Jaz mislim, da živimo v visoko seksualizirani družbi, ne. Jaz se, na tem področju sem sigurno hipersenzibilen, zato kar delam že ves čas, ne. Ampak vidim, kako malo ljudi je pravzaprav v teh, recimo, zadnjih 15 letih, kar jaz delujem, malo vsaj tistih, kar sem jaz imel priložnost videti, se aktivno zauzel za to, da te vsebine ne bi pravzaprav prodirale v čisto vsako poro našega življenja. En tak velik cirkus, ne vem, če se ga spomnite, je bil, ko je bil prvič en tak plakat ob cesti objavljen, ko je župan Brezovce naredil. Se spomnite tega? Ne, ok, jaz se. Zato, ker se ni strinjal, da se taki plakati objavljeni so ga morali umakniti. Ampak to je en redkih osamljenih primerov, da se to zavira. Zato, ker če pogledate, recimo, jaz delam s populacijo ljudi, ki so zasvojeni na tem področju, ki imajo hudo resne težave. Zato, ker zasvojenost ni slaba navada, ne, ampak je kronična bolezen možganov. Se pravi, ko en tak človek poskuša, recimo, da bi tukaj noter sedel nekdo, ki je zasvojen s seksualnostjo, zdaj danes ne, zato, ker je tema, ampak recimo, da bi bila zdaj ura 3 popovdne in da mora priti do doma, jaz vam garantiram, da bo zelo težko ostal trezen, ker je tok seksualnih dražljajev, prvič na radiju, ne, zvočnih, drugič vizualnih, ne morete priti do doma, enkrat si vzamete en dan čas, če vam ni težko, pa štejte dražljaje seksualne. Jaz mislim, da bo te presenečen, ampak ne pozabiti na televizijo, seveda.
oziroma tist, kar imate digitalnega sveta. Se pravi, mi živimo v visoko seksualizirani družbi, ki že zelo mlade ljudi prikazuje v pozah, ki jasno namigujejo na seks. Ne, seks prodaja vse. To je brez dvoma. Ne. Zdaj, ali ste kupili traktorske gume, ali boste kupili ne vem kaj, pravzaprav je vse en. Ne, zato, ker so... Tist, kar je mogoče mene še najbolj presenetil, je, da resne, recimo, ne tako zelo komercialne, radijske postaje tudi, so nekatere zelo znižale svojo raven, ne, in se jim zdi, da so zelo kreativni, ne, ki ves čas namigujejo na seks. Ampak to je za moje pojme samo zelo poceni. Zdaj, če govorimo o tem zidu, ki sem ga prej pokazal, ne, je dobro se mogoče vprašati, kdaj mladostniki, pa kaj, na kakšen način vse pridejo v stik s seksualnostjo. Ne. Kaj so prvi stiki? Recimo eno tak je čisto običajen spleten portal, kamor gre pogledati program za televizijo. A je možno, da tam naleti na seksualne osebine? Ste v dvomih? Če ne gremo pogledati, saj ni problem. Mislim, jaz ne boste videli nobenih erotičnih slik tukaj, zato ker moj namen ni provocirati. Ne? Ampak vzamite si doma 5 minut časa, pa pogledajte par teh portalov, ki so pa popolnoma vsak dan, kako enostavno smo desenzibilizirani in ne vidimo več sploh teh stvari. Se pravi, drugo je glasba. Ne? Ste gledali kaj MTV Awards, recimo lan ali pa predlan? Kako je bila Miley Cyrus oblečena. Kaj mislite, kaj to sporoča ženskam, puncam, mladim, ne, ki gradijo svojo identiteto? Glasba je postala zelo seksualizirana. Ne, če se spomnite, jaz sem bil še v tistih cajtih, ko so bili Sweetie pa ABBA, pa to je bil popolnoma drug svet. Se ne govorim, da ni bilo seksualnosti, ampak vse ni bila na tak način predstavljena, kot je danes. Zakaj? Zato, ker mladostniki pa poslušajo glasbo, ne, in gledajo MTV in določene kanale, kjer so ti posnetki ves čas. Mimo grede, kaj bi rekli, kater portal je najbolj nevaren za mladostnike? Tako, da mal zapletem vmes. YouTube. Zato, ker najdete tam vse. Zelo koristne vsebine, ampak ste pa samo en klik od tega, da najdete napačno vsebino. Velikrat se mladostniki ujamejo, ali pa vidijo kaj tazga, ker nočejo, ko delajo domačo nalogo. Pišejo neko geslo v brskalnik in računalnik, zato ker so te spletne strani tako nastavljene, da pridejo ven prve, ne, lahko pridejo v stik s takimi vsebinami. Se pravi literatura, prej sem že omenil recimo 50 odtenkov sive. Ne. Zdaj jasno je, da ne gre za nek literarni presežek, ne, ampak da gre za stvari, ki zelo stimulirajo določen del populacije, ki jih pornografija ne privlači, ne, recimo ženske. Tudi ni naključje, da je bila premiera za Valentinovo, ne, ki ga povezujemo z ljubeznijo, zaljubljenostjo in tako naprej. Moda, ne, a moda vpliva na seksualiziranost družbe, oziroma a mladostniki lahko dobijo zgrešeno podobo. Ja, kdo diktira? Se sem napisal. Hollywood, ne. Se pravi, velikrat, recimo jaz vem primere iz prak, zato ker ljudje velikrat mislijo, sploh tisti, ki niso bili veliko tujini, da tist, kar vidijo na televiziji, da je to realnost. Ne, in potem recimo kolega v Srbiji je rekel, njegove klientke so šle v tujino oblečene, tako kot so mislili, da je to normalno, ne, in so jih imeli za prostitutke. Zato, ker veste, to Hollywood nam proda marsikaj. Ne. Televizija, radio, tako kot sem že prej rekel, na televiziji razno razne nadaljevanke. Ne. Družabna omrežja, aplikacije, ki so namenjene lahko, veste, popolnoma običajnemu druženju, ampak velikrat najdejo gor tudi vsebine, ki tja ne sodijo. Sexting je recimo ena od stvari, kjer se lahko srečajo s tem, se pravi, ko pošila nekdo ali fotografije ali pa v obliki besedila seksualne vsebine. Medicinske spletne strani, ne? Tam lahko tudi veliko se otroci srečajo z seksualnimi vsebinami. Čeprav so medicinske spletne strani namenjene čemu drugemu. Ne? Pornografske spletne strani tukaj ne gre niti zdaj posebej izgubljati besed. In pa seveda najbolj skrajno, kar je pa, kjer pa vidimo recimo zlorabe otrok. Se pravi, temu bi rekli, ne, otroška pornografija, čeprav ta termin je v celoti zgrešen. Ne. Pornografija vključuje vseen sporazumno, ne, med tem, ko to je, v bistvu so to prikazi zlorab otrok. Ne. Otroška pornografija ne obstaja.
In zdaj, kje so tukaj vrednote staršev? Zdaj smo pri tistih ceglih. Ne? Koliko teh ceglov en otrok do, recimo do 12. leta dobi od medijev, koliko jih dobi pa od mene kot očeta in od mame? Ne? Verjetno jih precej več dobi od medijev. Koliko jih bo dobil od vrstnikov? Ne? Ko v določenem obdobju vrstniki postanejo zelo pomembni. Zdaj o spolnosti se ni tako enostavno pogovarjati. Ne vem za vas, no. Vem po mojih izkušnjah, da je kar, zna biti kar naroden, tudi kot starš. Ne? Ampak vsejen mislim, da je to ena najbolj pomembnih stvari. Veste, če se zanašam, mi v Sloveniji nimamo spolne vzgoje, recimo tako, kot jo imajo v Ameriki, pa še tam so, je kurikulum zelo odvisen od države, v kateri je in večinoma gre samo za preventivo, ne, se pravi za kontracepcijo. Manjkrat je pa to neka kvalitetna vzgoja, ki govori o odnosih in o spolnosti. Se pravi, tudi če imamo to, tudi če bomo imeli to v Sloveniji, je za moje prepričanje, da so starši imajo še vedno najbolj pomembno nalogo in vlogo pri tem. Zato, ker se z otrokom lahko pogovorijo drugače. Čeprav včasih lažje vprašati tam, kje je skupina, ne, otrok skupaj. Ne. Zdaj, zakaj otroci pridejo v stik s tem vsebinam? Eno je to, da so radovedni, ne. Ampak zdaj, a je petletnik radoveden in bo brskal za seksualnim vsebinam? Ne. Ne, običajno mu to pokažejo starejši, ali pa naključno pride do teh osebin. Zdaj, okrog pornografije, jaz ne bi prav velik besed zgubljal, v glavnem prikazuje samo genitalno raven spolnosti, ki je ena od, recimo jaz uporabljam kategorizacijo 12 dimenzij, to je samo ena in to je osiromašen in zgrešen prikaz človeške spolnosti. Zdaj, pornografija ima po eni strani zelo velik potencial za zasvojenost, ampak govorim o internetnem seksu in internetni pornografiji, ne o revijah, ker to ni isto. Se bom potem malo bolj pojasnil. Potem ima, pardon, eno posebno lastnost in to je, da paralizira. Sicer oba spola mal drugače, ne. Ženske paralizira predvsem na ta način, da velikrat lahko pride do prepričanja, da če ne bodo zgledale tako ali pa če se ne bodo vedle tako kot te ženske v teh posnetkih, da ne bodo dobile ljubezni. To je bolj ženski stereotip. Moški stereotip, moški ima pa drugačno težavo. Ne? In sicer se soočajo velikrat s tem, da pravzaprav se od njih pričakuje to, kar tam vidijo. To je eno, drugo pa da mislijo, da je to normalno in to pričakujejo potem od žensk. Poleg tega imajo moški še druge težave, ki jih ženske ne morajo imeti. Te težave smo najprej začeli opažati recimo tam po letu 2006 pri računalniških programerjih, zato ker so bili prvi, ki so imeli zelo možnost prenosa zelo velike količine podatkov. Ne, se pravi, njim je internet omogočil, da so slike ali pa filme lahko zelo hitro naložili in jih tudi gledali. Če se spomnite, ne vi se ne spomnite, jaz se spomnim, kako je izgledal moj računalnik. Ne. Zdaj, včasih je bilo to tako. Si naložil, slika, tole bom si odprl, tole sliko in pol vmes je mama klicala, kao sem si šel skuhat, pridem nazaj, še zmer ni odprt. Ne. Se pravi, danes mladostnik, ko vzame v roko tole, bo v parih sekundah videl več seksualne vsebine, kot jo je moj dedek videl v celem življenju. V parih sekundah. In se ne bo treba kaj dosti truditi, zato ker spletne strani so tako dizajnirane, da vas bombardirajo s čim širšo paleto informacij, zato da se na nekaj ujamete, nekaj, kar vam bo zanimiv. Averzija, recimo, je ena od posledic lahko to, da partner postane popolnoma nezanimiv. Prav, da mladostniki, ne samo odrasli, zaradi pretiranja, ker najpomembnejši spolni organ so človeški možgani. To pomeni, da če jih mi pretirano stimuliramo z ekstremnimi vsebinami, lahko nekaj vsakdanjega rata nezanimivo in dolgočasno. In potem pridemo še do večjih težav, recimo primerjava je, se to ni samo japonska raziskava, imate tudi italijansko, imate korejsko, verjetno jih je še več, jaz nisem vseh zdaj, več jih je navedenih tudi v knjigi. Ampak recimo, če gledate mlade fante, ne, in punce, ampak predvsem fante, ni višji razred osnovne šole, nižji razred srednje šole, boste ugotovili, da jih ne zanima ta odstotek, ki piše tam gor, skoraj tretjina, ne, jih ne zanima več spolnost z živimi osebami, ampak samo tist, kar je na internetu. To je zaskrbljujoče. Ne? Spreminja, tako sem prej rekel, spolnost se spreminja. Zdaj, ta kratica,
pomeni pornography induced erectile dysfunction, kar pomeni erektilna disfunkcija, ki je povezana samo z uporabo pornografije. Ne? Pogosto boste zasledili samo ED, ED. Ne? Zdaj, kaj to pomeni? To pomeni, da recimo to je en od fenomenov, ki so ga prvič videli pri teh računalniških programerjih, ki sem prej rekel, danes je pa zelo pogost recimo pri 15-letnih fantih. Se pravi, da enostavno 15, 16, 17, 18-letni fant ne more več doživeti erekcije zaradi pretiranega ogledovanja pornografskih vsebin. Se pravi, funkcioniranje telesa se vrne v normalo, več dejavnikov, vse polih bomo pogledali, če bomo imeli čas, je, kako hitro se stvari vrne v normalo, ampak v glavnem so stvari povezane s hitrostjo interneta, se pravi, s prenosom in količino slik. Ne gre za to, koliko časa nekdo nekaj počne. Velikrat, ko govorimo o zasvojenosti, je klasično vprašanje, koliko alkohola mora nekdo spiti, da je alkoholik. Ne? Težko odgovoriti. Še težje odgovoriti, če bi rekli, koliko pornografije mora nekdo ratati, da gleda, da rata zasvojen. To je zgrešeno vprašanje. Ne? Gre za to, kaj človek poskuša s tem dosežiti, ampak ključno je, v prihodnosti bo ključno to, koliko slik različnih je lahko videl tak človek. Ne? Se pravi, ne samo koliko časa je to gledal. Seveda, pornografija utrjuje en kup stereotipov. In zdaj, ko gledamo ustvarjanje prepričanj, ne? Že mi zelo zgodaj v življenju že ustvarimo si prepričanja o mrsičem. Se pravi, naredimo si, mi rečemo o transakcijski analizi življenjski skript. Ne? Odločimo se, kako, kaj je za nas pomembno, ne? Kdaj nas bojo imeli radi, česa ne smemo. In seveda je to lahko povezan tudi zelo spolnostjo. Ne? In zdaj, ko gre za spolnost, velik, sploh pri mlajši generaciji, vpliva na njihovo predstavo o spolnosti, če so v stiku seveda z digitalnimi vsebinami, se pravi internet in vsebine, ki so na internetu. Zdaj, čist veste, vseh teh podatkov, vseh imate navedene v knjige, ampak obstaja tveganje. Ne? Ko boste imeli ljudi, ki so pro, pa tisti, ki so kontra. Ne? Se pravi, nekateri pretiravajo malo eno smer, nekateri malo drugo smer. Zdaj, raziskave so tukaj dosti nekonsistentne. Ne? Ampak tisto, kar je pomemben, je seks, sram in pa skrivnosti so absolutno top kombinacija za težave v odraslosti. Zdaj, zakaj? Recimo, če pogledate, jaz delam s populacijo zasvojenih. Zato, ker običajno je zelo malo razlogov, da ljudje recidivirajo takrat, ko so že enkrat trezni, tudi pri alkoholikih. Ampak en od glavnih je skrivnosti. Se pravi, nekaj, kar ljudje niso nikomur zaupali. In dokler tega niso povedali, to običajno razlog za recidiv. Sram je definitivno gojilo, to je gonilo zasvojenosti. Ne pri vseh, imate ljudi, ki so zasvojeni in ne čutijo nobenega sramu. S to kategorijo se ne bomo danes ukvarjali. To je čist drugač doživljajo ta svet. Ne? Ampak treba razumeti, ne, da sram, skrivnosti imajo zelo pomembno vlogo pri seksualnih disfunkcijah. Ne, sram z enega preprostega razloga, ker sram pomeni, ne, jaz sem naredil napako, ampak jaz sem napaka, jaz sem slab, ne, in če se vrnemo nazaj v sram, potem ni spremembe, ni korekcije. Če imamo, neko, imamo mladostnike, recimo, se moramo zavedati, da veste, recimo po vrtcih se zdaj dogaja, pa po osnovnih šolah se velikrat pride do suma na spolne zlorabe, zato ker otrok začnejo oponašati seksualno vedenje. Ampak ni nujno, moramo biti zelo previdni, predno staršem obesmo kaj tazga. Ker kaj je lahko razlog? To, da so to videli na internetu. Se pravi, ni treba, da je videl mamo pa očeta. Tega fenomena v preteklosti ni bilo. Se pravi, mladostniki bodo samo izživeli tist, če so izpostavljeni. Nič drugega. Se pravi, imamo tudi na tem področju imamo precej večje izzive, kot smo jih imeli v preteklosti. Ne? Recimo, prej sva se pogovarjala, ne, ena zgodba. Vam povedal eno zgodbo, zdaj, vse te stvari, ki jih jaz govorim, ne, pa ko imamo otroka, jaz mislim, da je zelo pomembno, da vsako najmanjšo situacijo, ki, spet se bom vrnil k ceglom, ne, vsako najmanjšo priložnost, ki jo imamo, da spregovorimo o spolnosti, je, da jo izkoristimo. Zdaj, zakaj? Primer, recimo, ste mama, pelete 8-letno hčerko čez po Ljubljani, tam po stari Ljubljani in jo pelete mimo sex shopa. Zdaj, punčka se obrne in noter vidite eno napihneno lutko. Vi vidite, da jo je videla in da je reagirala. Kaj naredite? Starši večinoma molimo, ne, da
se bo minil, se bo pozabila, se ni videla, se je karkoli. Velikrat smo v zadregi, to je najbolj normalna človeška reakcija, da ne vemo čist, kako bi odreagirali. Ne glede, da ste tukaj, nič ne pomaga, koliko ste strokovnjak, no ni res, malo že pomaga. Ne? Ampak še vedno sem oče, nisem strokovnjak, takrat se druge stvari vklopijo. Ampak zdaj, zakaj je pravzaprav tako pomemben, da reagiramo? Zaradi tega, da ne pride do sramu, povezanega s spolnostjo. Zato, ker če ne bomo reagirali, otroci so zelo egocentrični, kar pomeni, da se pripišejo odgovornost za marsikaj. Ne? In zdaj, če vidi, da sem jaz tu zadregi, pomeni, aha, ali je s tem kaj narobe, ali je to prepovedano, ali sem jaz kaj narobe naredila, ali me razumete? Smiselno je spregovoriti, ne glede na to, kako je okorno vse skupaj, ampak to je vedno priložnost, da mi naše vrednote, ki jih imamo, pomagamo otroku ponotranjiti. Se pravi, se mi zdi, da se si videla ene precej čudne stvari, ne, tamle v izložbi. Te osemletnika v resnici ne zanima seks. Ne. Tako da ne vas ne zavede to, da rabite zdaj razlagati vem kaj. Ampak gre, pomemben je naša reakcija. Sploh, če je nas sram, potem ne, tisti, ki ste ZDT, veste, kaj se zgodilo. Ne. Tisti, ki pa ne bi pa povedal. Se pravi, otroci ponotranjo lahko ta sram, sploh, ker ga povežejo s spolnostjo in potem lahko pride do velikih težav, ki sem prej rekel, disfunkcij v odraslosti. Zdaj, vse že vse čas govorimo, kakšno sporočilo mi želimo, ne? Vsak ima svojega. Da ste starši, imamo različne sloge vzgoje, imamo različne vrednote, različne prepričanja in smiselno je, da to otroku posredujemo. In te najmanjše, vam bom dal malo manj zapleten primer, ker zdaj sem mogoče malo pretiraval s tem sex shopom. Ampak zvečer gledate televizijo. Ne, bom poenostavil, nedeljo popoldne gledate televizijo. In vidite, da je vaš otrok videl nekaj na televiziji. Recimo eno goloto, nekaj ali pa lahko celo kakšno seksualno nasilje ali pa kaj taske. Ker to je tisto, kar sem prej rekel, da se je svet spremenil. Tega včasih ni bilo na televiziji, danes se je pa to vse usililo v vsako poro. Ne? In a reagiramo na to? Jaz mislim, da ja. Ne, da je to priložnost, da se s otrokom usedemo in mu pomagamo pokazati, pojasniti, kaj mi mislimo o tem, kakšne vrednote imamo mi. Ne rabimo je to neke globine, ne? Pri petih letih sigurno ne, pri osmih tudi ni treba prav zlo. Kasneje pol je že smiselno se več pogovarjati, se bomo pogovorili tudi o tem. Ampak, veste, če vam, meni je zelo ostala, mislim, da kar zavedno v spominu ta slika, ne, koliko informacij bo moj otrok dobil o spolnosti od mene. Koliko jih bo dobil na internetu, koliko jih bo dobil, veste, ker če jih ne bo dobil od mene, mi v šoli nimamo spolne vzgoje, če jih ne bo dobil od mene, jih bo dobil kje? Jaz sem jih recimo dobil v anteni od Kastelca, ne, mislim, prav, nimam se mu za kaj za velik za zahvalt, ne. Ampak še vedno, mogoče boljš kot to, da bi iskal te informacije pri vrstnikih. Jaz v 10 letih terapevtske prakse nisem srečal enega moškega, ki prišel k meni in ne bi rekel, najdu sem očetovo pornografijo. In en del teh moških vse življenje preganja te slike. Zato, ker se lahko zgodi, če je stvar zelo intenzivna, da bodo ti moški kasneje v življenju rabili točno tako vsebino, da se bodo sploh lahko vzburili. Se pravi, ne živimo več v takem svetu, kot smo živeli, v katerem sem jaz odraščal. Zdaj, če govorimo o vrednotah, o spolnosti, ne, to, kar sem zdaj poudarjal, jaz mislim, da je to dosti univerzalno. Ne. Najpomembnejše tri, vse si lahko pri sebi, ne sprašujem vas, ne želim vas zdaj dvigati tesnove, ampak na hitro pomislite, kjer tri bi dal. Ne, recimo, ta prva je sigurno ljubezen. Druga, to je univerzalno, to si nisem jaz zmislil, to sem prepisal z knjige. Druga je zaupanje. Ne, in tretja, ki je 8-letnik, 11-letnik, 12-letnik, nekako nima razvite še, je spoštovanje. Je ne more imeti. In tukaj pride seveda očetova vloga, naloga očeta, da ga nauči, da spoštuje ženske. Zdaj, če vas to mečkem bolj zanima, jaz sem en članek napisal, kaj bi moral vsak oče naučiti očeta v spolnosti, pa ga najdete na moji spletni strani. Se pravi, te vrednote ob vsaki taki okoliščini, ko pride, ki je lahko zelo narodna, zelo neprijetno se počutimo, ampak imamo priložnost, da otroku pomagamo to ponotranjiti.
kako mi gledamo na spolnost, kako jo mi doživljamo in kaj nam pomeni, nam pa našemu partnerju. Zdaj, kar se tiče internetne pornografije, jaz vas ne bom posebej, se upravičujem za ta slajd, ne zato, ker note prav veliko videli, ampak to je tist, kar sem rekel, ne, da lahko najdete informacije pro in kontra. Tist, kar bi vas upozoril, je samo to. Več kot 20 milijonov zasebnih IP naslovov v Ameriki samo je upleteno v distribucijo nasilja nad otroki, se pravi tako imenovane otroške pornografije. Ostalo, ti podatki imate vse v knjigi, so malo bolj razčlenjeni. Zadnjič sem zelo hvaležen enemu gospodu, ker je na enem predavanju na šoli rekel, pa kaj, vse smo mi tudi zbirali star časopis, ne? Kar pomeni, ja, vse smo mi tudi najdeli kakšno pornografsko revijo, pa smo danes čisto v redu, ne? Ja, ampak to, kar je gospod zgrešil, je ravno to, o čemer danes govorimo. Te informacije, ki jih je on najdel, mislim, da tole ni nujno, bomo videli. Če bo umrl, sem pa malo bolj na glas daril tog časa, da dobimo drugega. To, kar je on najdel verjetno, pa kar je moja generacija našla, so bile v glavnem gole ženske fotografije. Ne, v glavnem je bila heteroseksualna spolnost, zelo malo je bilo fetišov in te stvari niso bile tako zelo grafične, kot jih najdete danes na internetu. Se pravi, en mladostnik, ki je danes star 50 let, je videl popolnoma drugačne vsebine, kot jih vidi nekdo danes, pri 10-ih, 12-ih recimo. Se pravi, danes je stvar zelo drugačna. Recimo, če bi želeli, a poznate Chatroulet? Ne. Chatroulet je ena od aplikacij. Zdaj, če bi se recimo logirali na spletno stran, jaz vam garantiram, da v 2 minutah najkasnej, se pravi Chatroulet, že ime pove, da je ruleta, ne veste, s kom boste v kontaktu. V 2 minutah boste imeli na drug stran moškega, ki masturbira. In na to spletno stran se prijavljajo mladostniki in velikrat ne vejo, kaj jih na drugi strani čaka. Mislim, to je ena od teh spletnih strani, sej teh je velik, ne. Zdaj, zato mislim, da je zelo važno, da mi razmišljamo malo izven klasičnih okvirjev, ki so veljali, se pravi, ne to, da smo mi tudi zbirali papir, ampak da je moj otrok izpostavljen precej drugačnim dražljajem, kot sem bil jaz. In da je tveganje precej večje. V končni fazi lahko se zgodi, da zdaj, v Sloveniji je malo manj tega, ne? Ampak jaz delam tudi z ljudmi, ki veste, ko jim kriminalisti že zaplenijo vse zaradi tega, ker jih dobijo, zelo redko, ampak se zgodi, da pridejo do mene, zato, ker so gledali tako pornografijo, ki vključuje tudi otroke, ne, se pravi nasilje. In je problem, če mladostniki, ki niso polnoletni, ne razmišljajo prav dosto o sekstih, ne, ki jih pošiljajo. To je lahko kaznivo. Imate posebne spletne strani, recimo, reče se jim cyber rape ali revenge porn, kamor vi objavite gole slike svoje bivše partnerke. To je maščevanje, ne? Potlačena agresija, jeza, erotiziran bes, strokovno. Se pravi, mladostniki velikrat v temu, ko se razidejo, tega ne delajo toliko besom, ampak zaradi tega, ker se jim to zdi popolnoma običajno. In to ni nujno, da ni kaznivo. Poprečna starost enega mladostnika, ki se prvič sreča z internetno pornografijo, se pravi z zelo eksplicitnimi seksualnimi vsebinami, ne starim papirjem, ne, je padla pod 11 let. Kaj, kako si predstavljate recimo 11-letnika, kako je razvit, kaj mu je jasno o spolnosti, kako lahko umesti take podatke? Zelo težko. Ne. Ena avtorica, Cindy Gallup, je, to lahko pogledate na TED-u, imate njen govor, njen slogan se vidite Make Love Not Porn, ona je delala za Bitdefender leta 2013 raziskavo, pred 3 leti. Fantje, oziroma ne samo fantje, tudi punce, med 6. in 8. letom prvič se srečajo s pornografijo. Kaj ve 6-letnik o tem, recimo, da naleti, se upravičujem za provokacijo, ampak ni nemogoče, da bo naletel na seksualno vsebino, ki je ekstremna, kjer ima ženska, recimo, seksualno dejanje s psom. Kaj ne je tak fan s tem? Veste, to ni, smo mi tudi zbirali časopis. Ne? Seveda, da smo ga, ampak svet je bil drugačen.
In mladostniki danes so zelo nekritični in lahko se znajdejo v situaciji, ko so zelo šokirani, zato sem prej rekel, nekateri teh stvari jih nikoli več ne zbrišajo iz glave. Lahko je to tudi zelo traumatično, potem je lahko še dodatno traumatično, če jih starši pri čem takem zalotijo in je reakcija pretirana. Zdaj, seveda so za otroke take vsebine, ko gre za seksualno zaznemirljive, malo je prepovedan, malo v pauzi v šoli, mislim, to ni nič neobičajnega, da osemletniki v pauzi na šoli gledajo v računalniški učilnici pornografijo. To je preverjena informacija iz družinskih krogov. Pa ne zdaj zaradi tega, da bi osemletniki to hoteli, ampak zato, ker jim starejši običajno pokažejo. Ne, če imate dva otroka, pa en starejši, je vsem fajn vedeti, kaj mu starejši kaže. Ni to nujno zelo negativno. In tak mladostnik nima pojma, kaj ne s tem informacijam. Samo zelo intenzivno je. Naši možgani si pa zelo zapomnijo vse stvari, ki so zelo intenzivne, vse stvari, ki so prepovedane, ker recimo vsaka reakcija, ki je čustveno zelo močna, sproži zraven tudi zelo močne kemične reakcije, ki zelo dobro poskrbijo, da se ta spomin shrani. Ne govorimo zdaj še o travmah, nismo tam. Ok. Se pravi, običajno tist, kar se danes mladostniki srečajo, prvič, ko govorim, tukaj imate gesla. Ne, smo zbirali cajtank. To so skrajne vsebine. Ne, in to ne prikazuje običajne človeške spolnosti. In otrokom ne pomaga razviti niti spolne identitete, niti razviti nujno potrebne občutljivosti za to, kako bojo ravnali z nasprotnim spolom. Kaj od njega pričakovati ali pa od nje? Dobro, zdaj tega sarkazma okrog časopisa je dost. Ne. Ampak je treba razumeti, kako smo prišli iz tega do tega. Ne, se pravi, stvar se je zelo spremenila. In tist, kar je zaskrbljujoče, je, da eden od sedmih mladostnikov govori, da so ga na internetu nagovarjali na seks. Eden od sedmih. 38% teh pobud ne dajo mladostniki, ampak odrasli. Se pravi, sodobnih pedofilov ne čakati tamle vzad za šolo, zato ker jih ni, ker so na internetu. To je popolnoma drugačen svet. Mogoče sam ena taka vmes, ena kratka definicija od Zimbarda, verjetno poznate tisti, ki ste bolj v študiju okrog teh psiholoških fenomenov. Samo razlaga, ne, kaj pravzaprav pornografija je. Ne. Nima nobene velike vrednosti, edini namen je stimuliranje. Ne. Ok. Zdaj, to, kar sem že prej rekel. Internetni seks ni playboy. Zakaj ne? Vam dal en primer, da malo razbremenimo ozračje, ko vidim, da se je malo zgostil. Sigurno imate svojo najljubšo revijo. Ne, tako ženske kot moški. Zdaj, jaz sem moške, poznam se, ne, klasične. Ne? Ampak, če si zamislite, da jo imate, ne, svojo najljubšo revijo in jo dobite, danes je prišla v nabiralnik, zdaj jo imate in to je to, za cel življenje. Koliko časa je zanimivo? Ne prav dolg, ne. Mogoče jo boste čez kakšen let spet malo vzeli, pa bo spet kaj zanimivega. Ampak, če pogledate pa internet, tam je pa neomejena količina vedno novih dražljajev. Se pravi, ne pride do naveličanosti, kar je običajno ljudem ste preprečili to, da bi ves čas visel z eno vsebino. Poleg tega včasih bilo treba revijo kupiti, treba se je bilo izpostaviti, iti v trafiko. Danes to ne rabite nič. Ne? In veliko ljudi je to odvrnilo od tega, da bi to vrstne vsebine kupovali. Danes je pravzaprav vse na internetu. Zdaj, pomembno je razumeti, da se pravi, ob zelo stimulativnih vsebinah se v možganih sproža dopamin. To je eno dnevno transmiterjev, ob katerem se mi počutimo prijetno. Ne? In zdaj, apsolutno se ob tem ne aktivira enako, kot se recimo sproža pri digitalnih vsebinah. Zato, ker je vedno nekaj novega in ne pride do naveličenosti. In kar je treba razumeti, naslednji korak je, da internetni seks ni isto, kot je virtualna realnost. Internetni seks, pornografski filmi so dvodimenzionalni. Virtualna realnost pomeni, da date gor očala, pogledate dol in vidite svoje noge v pornografskem filmu. Kar pomeni, da ste z lahkoto v porniču, kjer imate noter šest drugih oseb okrog sebe. In za ljudi, ki so v psihološkem smislu ranljivi, bo to precej drugačen izziv. In pa za mladostnike seveda kot
je to, s čimer se zdaj srečujemo. Jaz v knjigi nisem pisal o robotiki, ampak danes imamo robote za seks, ki funkcionirajo. To ni nič nenavadnega. Se pravi, virtualna realnost bo predstavljala precej drugačen izziv za mladostnike. Seveda, lejte, jaz govorim iz stališča nekoga, ki je v terapevtski praksi in ki se srečuje s populacijo, ki ima precej resne težave. Spustil sem veliko tega, ker nimamo časa, da so zelo pozitivne stvari, kar se tiče virtualne realnosti, kar se tiče interneta. Prosim, ne gledati tega samo enoznačno. Ne. Jaz govorim tiste stvari, ki so temne. Imate tudi, vzamemo samo iz terapevtskega stališča. Če imate nekoga, ki ima recimo strah pred višino, ne, bi ga v preteklosti, če imamo zdaj terapijo z izpostavljenega, moram vleči tja nekam v en park, ne, adrenalinski, zato da bo lahko počas šel nekam, kjer bo malo premagal ta strah. Imate gor ta očala, stoji v terapevtski sobi in pogleda dol, v spodi je prepad globok 10 metrov, čez je pa ena deska, ne, ampak so še vedno so v moji pisarni in gre počas lahko čez. Prav stvari so tudi pozitivne. Ne. Učenje bo z virtualno realnostjo. Jaz se upravičujem, ker vedno ta primer vlačem ven, ne, moji učiteljci zemljepisa, ampak zemljepis je bila ena najbolj dolgočasnih stvari, ki sem se jih jaz v šoli učil. Ampak, če grem pa danes s temi učali se sprehoditi malo ob Keopsovi piramidi ali pa noter, je pa drugače kot tist, ko sem jaz poslušal. Ne, se pravi, imajo stvari tudi prednosti, tako da prosim, imejte v mislih, ko jaz govorim, da ne zagovarjam tega, da so vse stvari negativne. Ampak, ker govorimo pa o spolnosti in o mladostnikih, ki so pa zelo izpostavljeni in zelo, predvsem zelo ranljivi, je pa to drugačen izziv. En moj učitelj je rekel, ne, da postaneš zasvojen, moraš trenirati približno toliko za eno olimpijsko medaljo. Ne, zdaj, iz njegovih ust je bila, saj jaz sem to tako doživel, sarkastična opaska. Ne, ampak jaz ne mislim tega, jaz mislim to skrajno resno. Se pravi, če v preteklosti, zato da si postal alkoholik, bilo treba precej dolg pit. Ker kaj je ključ pri zasvojenosti? Eno je ponavljanje. Ne. Koliko hitro lahko ponavljamo stvari tukaj? Se pravi, ni treba več trenirati toliko za eno olimpijsko medaljo, ali pa lahko ta čas zelo, zelo skrajšamo. Se pravi, veste to, da imajo mladostniki recimo pametne telefone v svoji sobi, to mogoče ni najboljša ideja. Ne, zato, ker se bodo težko uprli, tudi zaradi razvoja možganov, sploh po 12. letu se bodo zelo težko uprli temu, da ne bi gledali. Ok, tri je dejavniki, ki zelo vplivajo na to, da... Kje sem jaz časom? Aha, so malo. Jaz imam še zaloge, mi smo lahko gledali jutri. Se pravi, tri je dejavniki, ki zelo vplivajo na to, da se ljudje ujamejo, so dostopnost, anonimnost in to, da navidezno seveda nič ne stane. Ne stane mamo, zato ker mora plačati naročnino, ne? Ampak mladostnika pa ne stane nič. Ne? Anonimnost je zelo pomemben dejavnik. Večina ljudi, takrat, ko bi bili izpostavljeni, drugim ne bi počeli stvari, ki jih počnejo med štirimi stenami, takrat, ko jih nihče ne vidi. Ne? In pa seveda dostopnost. Ne? Prej sem že rekel, jaz te revijo je bilo treba iti kupiti vsaj v trafiko. Ne? Danes je to vse na pametnem telefonu. Ne? In je ves čas dostopno za praktično vsazga. Če pogledamo, ne, razen teh dveh besed je najpogosteje upisana beseda v brskalnik, ta, ne, ne gledati Google statistike, to je ta od, mislim, da je od FBI-a. Zdaj, to, kar sem prej povedal, moram še pogledati, kaj je, da imamo malo širšo sliko, kaj pravzaprav sploh je internetni seks. Ne. To je lahko dostopanje do pornografskih vsebin, ki so lahko v katerikoli obliki. Lahko je video, lahko je audio, lahko je tekst. Potem imate real time z namišljenim ali pa resničnim partnerjem. Zakaj pomeni real time? To, da sta v realnem času v stiku z drug z drugim. Danes imate naprave, veste, ki jo imate, recimo, imate napravo, ki en konc bo kontrolirala oseba v Sloveniji, drug konc pa oseba v Avstraliji. In to funkcionira. In te naprave pulzirajo, se navlažijo, zelo podobno recimo kot vsebina, ki jo lahko gledate. Skratka, mladostniki, če pridejo v stik s tem, je lahko to absolutno preveč. Ne? In jaz absolutno nisem pristaš totalne kontrole, totalnega nadzora, ampak danes, če ne vemo, kaj počne naš otrok na internetu, zelo veliko tvegamo. To bo verjetno, ne bo v skladu z marsikom,
kar se tiče sloga vzgoje. Ampak, a veste, moramo ločiti, kaj je zaščititi otroka, kaj je pa nadzor. To ni isto. In jaz mislim, da ga tudi v nuklearko ne bi spustil, da se malo sprehod pa malo pogleda, kaj je tam okoli, zato ker je to prenevarano. Ne? Ampak na internetih pa z lahkoto spustimo. Ne? Pa ne zato, ker bi bili slabi starši, ampak zato, ker se je ta svet tako hiter spremenil, da enostavno ne vemo, kaj vse je tam zunaj. Zdaj še enkrat, da malo poudaram, ne bodo vsi ljudje postali zasvojeni, daleč od tega, kje pa. Ne bodo vsi imeli težav, ne bodo vsi zdaj patološko se odzivali, ne vem, pa imeli ne vem kakšne težave v spolnosti, ampak nekateri pa ja. In na žalost je ta odstotek precej visok. Potem pa še dobro, multimedia software, to ni online tist, kar si naložite na računalnik. Ne? Se pravi, zdaj, kar se tiče, ok, to smo že prej pogledali, ampak ta dva zadnja podatka pa ne. Ne? Seksualne podobe otrok, ne? To so podatki, lejte letnik, 2003, to je staro 13 let. Novejše podatke imate tudi v knjigi, v tistem poglavju, kar sem rekel, o kaznivih dejanjih, sicer je tist mogoče malo bolj namenjeno res strokovnjakom klinične prakse ali pa psihiatrom, zato ko mi v Sloveniji sploh nimamo strukturirane pomoči za to vrstno populacijo. Ne? In to običajno potem delajo psihiatri. Zdaj, pornografija, mogoče še zadnja stvar, ne, preden me čas prehiti. Ljudje pogosto zamešajo intenzivnost in intimnost. To ni isto, sedaj verjamem, da veste. Ne? Ampak gre za doživljanje. To ni mislim sarkastično. Ne? Pornografija je bolj vznemirljiva kot zadovoljujoča, zato ker imamo mi v možganih, zdaj do duhovnosti nismo še niti prišli, ne? Pa do česa drugega, ampak dajmo pogledati sam biologijo. Ne? Zato, da bomo razumeli lažje tudi otroke, ki pa se biološko odzivajo, vsekakor tudi. Ne? Imamo dva sistema za užitek. Zdaj prvi, in ta dva sistema jasno tudi vplivata na to, kako se bojo možgani razvijali in kako bomo mi spolnost doživljali. Zdaj, prvi sistem je bolj vezan na apetit, ne? Ko si mi nekaj predstavljamo. Se pravi, pornografija vsekakor stimulira bolj ta prvi sistem. In nevrokemija tega sistema je v glavnem vezana na dopamin. Ne? Drug sistem je pa vezan na dejansko, se pravi, ko mi nekaj pojemo ali pa ko imamo spolne vzgoze, tukaj so pa v glavnem bolj na delu potem opijati, ne? Endorfini. Tako da je pomemben, da to dvoje ločimo. Ne? Se pravi, pornografija ne more zadovoljiti tega drugega sistema, zato ker v resnici se mi takrat z nikomer ne povežemo in se te neurotransmiterje oziroma te kemikalije niti ne sprožijo. Ne? Če pa se pa v bistveno manjši količini, ampak še vedno se pa take vsebine lahko doživljajo kot zelo intenzivno. Ne? Intenzivne. Drug dejavnik je seveda še zraven to, kar sem prej rekel, lahko tveganje, strah, prepovedane vsebine. Ne? In tako potem velikrat vidite mladostniki, ko starše skrbi, ko vidijo, kaj so gledali, ne morejo razumeti. Ne? In pa se sprašujejo, a je zdaj z mojim sinom kaj narobe, a je mogoče celo isto spolno usmerjen ali to. Ne, problem je to, da je stvar progresivna lahko, ne? In da iščejo potem neke vsebine, ki so bolj tvegane zaradi tega, da pravzaprav sploh še na enak način lahko stimulirajo možgane. Ampak to jaz govorim res zdaj o ekstremnih primerih. Ne? Jaz mislim, da sem porabil ves čas. Ne? Pa da naredimo pauzo, pa bomo potem pogledali še, če bo kaj tazga, kar vas bo zanimalo, pa da vam odgovorim na vprašanja tist, kar vas bo zanimalo. Ok, zaenkrat pa hvala lepa.